Kraljica, ko je umrla. Ja? Dobesedno na grob smo šli v Anglijo, smo vun potegnali. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself, I go on down. See me for me. Mi smo šla v Bistrco, smo šla v trgovine, Tedija smo uropala. Za Halloween pa uropala smo New Yorker, ker smo kupila moje modrčke. Ene modrčke. Zdaj sem rekel Sani, jaz jim naslednji šoter prinesel zravno, postavil si ga bom notri zravno tistih modrčkov, ko bo iskala modrčke, pa bom spal. Pa... Ja, uro pa pal. Zdaj mojega OnlyFansa, tako da. Če ćete vidjeti, kakve modrčke sem si. Glede, mala dva sta tako vrci, zdaj nista več tak bolana. Mami se je pozdravila, kot vidite. Ježo pa edino šmarka malo. Ampak ja, glede, kaj smo prišli iskati. Tak, da ko smo prišli na šalter, je ona rekla, tak naj, pogledala gor pa dol. Če rabimo račun za firmo. Pa to bote vzeli na firmo, jel? Ne, zgleda, kude firmo ukrašujem. Dober tek. Mi ja vedno gremo obujat otroške spomine. Otroške spomine. Ja, spomine. Tule sem pred Sočo. Tudi Mercator, Sočamo smo upravljali. Se reče Soča, vende? No vem, nikoli ne vem, ko smo mali bili, so upravljali Soča. No in vedno smo si hodili kupovati sem, tudi sendviče s polikom. Pa zravno pili sokece. In se Sančulo isto hojima, še vedno. The best. Daj smo domov prišli, vmes smo še šla za Sančuli. Po Lukasa vrtec, pa po Lijama, ja? Pa Witches! Zdaj nisem skapiral, kaj rekel. Witches! Ajde, prva vrečka, gremo prvo vrečko. To je ta najmanjša. Ok, ta je prvo. Witches! Evo, čarovnica. To je prvi artikel, ko ga bomo nekam obesili. Ja, mamico, evo. Čarovnico. Kaj boš drugo bom potegnal, da vidimo, kaj drugo? To je pa za na mizo oni papirčki, ne? Dalje, kaj imamo dalje? Hitro bom potegni. To je pa za mamico. Dalje, gremo pogledat dalje. Kaj je dalje? To je pa kraljica, ko je umrla. Ja? Dobesedno na grob smo šli v Anglijo, smo vun potegnali. What? Takle. Welcome, čarovnica. Zdaj bo tu ta velika vrečka. Kaj je pa tu notri? Ajde, hitro vun. Za tako glavo. Ki bomo nedli pac? Še ceno imaš gor? 5 evrov, ni droga. Skeleton! To ti eden, dva imamo. To ti ga imamo, pa še tule imamo enega, ne? Pa še tule eden. Še ena smrtna glava. Pa še ena smrtna glava. Dvej smrtni glavi, kaj si ti, Amor? Buča. Bučka, taka srebrna, lepa. Pa še ena bi mogla biti. Še ena! Pa duhec! Lej, Liam, duhec, da si pozabil vzet. To je rekla mami, da bo nekaj imela za njen extra special content. Kaj je to? A to si mami kupila tudi za ne vem kva to nuca. Za kaj se to noče, za šprudla je. To je pa Halloween piše. Evo, Halloween. To je to, gledajte kaj, cela miza je tega. Cela mizica. Pa še dvakrat, trikrat toliko imamo spodaj. V garaži shranjeno. Tako da, ko bo prišel cajt, bomo mi to razpakirali. Ne, še tudi rekli smo, da bomo še tudi šli nekaj kupiti, ker letos smo rekli, da bomo rasturali. Hiša mora biti notri v grobnico spremenjena. Dobesedno v grobnico. Na vsaka 2 metra bo nekaj na okušnjaška glava, pa nekaj spuki variante, tako da boš vstopil v našo hišo, te bo strah. Kaj? Jecam te. Ukrasili pa bomo tako, da bo spuki. Ono punčko še imamo od lani, ne? Kjera punčka? Ono punčko od lani imamo. Ja? Točno, ko se je smela. Ko je bila Lijamova najboljša prijateljica. A few moments later. Zdaj smo prišli Gošo nabirati gobe. Pri, pokazaj, kako gobo si nedal. Marejlo. Ja, to lahko poješ, ja. Mami je najdla še eno, pokaži. Mami je veliko najdla. Ampak ljudi, ki tisti, kjer je gneja, vejte, toti obroček od Marejle je užiten, brez da bi jo sploh kuhal. Ampak odrbo, klubučke je pa fajn spohat. Mi nabiramo zdaj, da bomo pohali, tal. Mami, odpri, koliko že imamo? 1, 2, 3, 4, 5 jih že imamo. Pa ne nas džadžat zarad vrečke, ampak druga nismo najdeli. Vrečko za smiti smo šli v Božo. A few moments later. Tak, ljudi, prišel je čas, da naredimo
spooky hišo. Midva smo zdaj 3 dni hodila skozi v trgovine, pa smo nakupovala tudi te okraske. In na te verjeli, skoraj 200 evrov okraskov samo v 3 dneh. Smo veliko dobila. Ogromno smo dobila. Pa nekaj še imamo od lani. Ja, ker letos smo si dali misijo, da bomo imeli najbolj spooky, najbolj grozno hišo za Halloween v Sloveniji, ne? Še ni to, zdaj smo kuma začeli z okraskami, zdaj smo kuma začeli kupovati, ne? Zdaj bomo obesili to, kar pa smo kupili. Po pa bomo skozi oktober, bomo skozi hodili v trgovino, pa kako bo imeli nekaj novega, bomo kupili pa obesili. Hočemo narediti res oni maksimum od maksimuma Halloween, spooky Halloween. To so pa vsi okraski, kjer bomo okrašovali. Toto drugo se spomnite od lani pa svečnika. Ni da ni od okrasko spook. Maska, tota maska, tota maska, bučka mala. Gledajte kakaj lepe vrtnice z oakam. Iš to, če kjer je nuca oako? Samo prikikijo. Duheci, lučke oranžne bomo navesli gor. Kao strašilo, neko buča strašilo. Tu še eno kosnjakec duhec. To je neki obesek Halloween z sparkli bučkami. Tu so ogromno pajek, giant ass pajek. Tu še imamo toto metlo, ko pleše. Tu še ena metla za čarovnico. Tu so še neki obeski. Tu so še baloni duheci, tu je še neka buča, ko jo skup potegneš. Tu je še eno strašilo. Ne topirčki iz papirja, to je od lani buča, tudi smo malo zlame, ampak dobro se zalepi. Tu je neka koprena, tu je še pa prt. Pozabost na tote okraske, ljuba Marija, evo. To, kar smo z Liamom predstavljala prej, le. Tuta dva okraska, pa dam tule zale posebej gor. Pa vajte zakaj. To so pa naši okraski. Ki jih je naredila naša šivilja v Kiki šivilnici, prav za naše fene, za Kiki Family fene. Če hočeš imeti kakaj taki okrasek, bučo, spomin na Halloween od Kikija, samo smukni na kikifamily.shop, tam so zelo zapoceni tudi te bučke, imamo še discount, idi, vzami, pa rasturaj! Krasili bomo, Lukas bomo krasili? Ja, te bomo pa vkrasili. Kaj bomo pa ti? Kaj bomo začeli? Skakira. Našo čarovnico že tule mami gor. Je rekla, jo bo posedla, da se bo vsedla tako prina punčka. Happy Halloween. Obvezno smemo pozabiti našega svečnika, pa sveče pol moramo gor dati, da bo tako pri Drakuli. A ti je že pridn, nam je že lučke gor namontiral. Aha, da, zdaj. Kiki ima problem najdit sredino, ne, ampak mislim, da mu je kar ratalo, kaj pravite? Tu si je zdaj Sančo namislila, da bomo dala za to kopreno tule, pa pajeke. Koprena, kao bajčevina, pa štem krsta, ja? Pa smo kupila še take male pajeke, kao da vnice krste prilezali. Wow. Mami, povej, kako izgleda tuda pošast? Zgleda pošastno? Je vri? Evo, pošastika zgleda pošastno. Ja sem robot udeki. Lučka, ki je bila v baloni, en balonček je razneslo, te pa nam je lučka ostala. A few moments later. Zrihtano! Vroča nama je, ko hudič. Zrihtali smo, tako je treba. Snap! To še ni vse. Ena kratka montaža. Hvala, da ste gledali današnji vlog, obvezno naroči se na naš kanal, lajkaj video, šeraj med prijatelje, pa vidimo se kako malo, do takrat pa Kiki Family vas vrat. Ajde, uživajte, čau! So now that I found what I was looking for.